Predstavljamo vozilo Nissan Note z 119 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo, zmeter vlažilnik v odličnem stanju, zadnja oprema nepoškodovana. Zadaj desno, zmeter vlažilnik v odličnem stanju. Izpušni lonec, brez korozije, brez poškodb. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan. Sešitev pod odvozjem na desni, ter na levi strani so nepoškodovani. Spredaj levo roka, končnik, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju. Spredaj desno roka, končnik, manšeta ter zmetenje, tehnično brezhibno. Odbijalec spredaj je nepoškodovan. Platišče spredaj levo je nepoškodovano. Pneumatika ima 5 mm profila. Prak na levi strani nepoškodovan. Platišče zadaj levo je nepoškodovano. Pneumatika pa ima 4 mm profila. Zadnji odbijač je nepoškodovan. Vozilo ima snemljivo vlečno napravo. Platišče za desno nepoškodovano, pneumatika pa ima 3 mm profila. Prak na desni strani nepoškodovan. Platišče spred desno nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila.